Resnični kotiček z Diano na Temi. Kids TV. Dober večer, otroci! Danes vam malo čarovnico Lili Luli predstavim. Ste že radovedni, kaj vse zmore in kaj vse zna ta mala navihana čarovnica? Mala čarovnica Lili Luli. Mala čarovnica Lili Luli strašno uživa, ko straši ljudi. A ta mala čopka še vsega ne zna, saj stara le 100 letje in dneva 2. Mama ji žuga in ji grozi, da padla bo z metle, ker se ji vedno mudi. A mala čarovnica Lili Luli neskončno uživa, ko z metlo leti. Na nebu beli oblak požgečka, 2 sončna žarka grdo zavozlja. Sosedu razmeče cel kup sena in iz krošnje mu strese vsa jabolka. Mala čarovnica Lili Luli pa strašno se rada tudi smeji in vse to, kar dela, je za zabavo, saj pravi, da smeh je tisto ta pravo. To je že res, ti čarovnica mala, a glej, da ne bodoš zlobna postala. Problem je v tem, Lili Luli, da vse to le tebi smešno se zdi. Lili Luli mora v šolo. Mala čarovnica Lili Luli danes se nekom kislo drži. Zobmi glasno škripa, da ni morda gripa. Nosek njen res ves rdeči žari. Naenkrat pa plane in hitro vstane. Z nožicami jezno zacepeta, da v šolo ne bo šla, saj vendar odlično po nebu poditi z metlo se zna. A nič ne pomaga, saj znati leteti pač vsaka čarovnica majhna že zna. Sedaj pa naučiti se mora še šteti, koliko česa v lonec se da. Mora naučiti se tudi še brati, grozne uroke na pamet poznati. Vedeti mora, kdaj je dovolj, kdaj je preveč in kdaj je premalo. Snovi res veliko je, res je veliko za eno tako čarovnico malo. Lili Luli v šoli. Mali čarovnici Lili Luli danes se v šolo strašno mudi, ker bodo se danes menda naučili, kako v malo škatlo leva bi skrili. Kako narediti tak rom-pom-pom-pom, da ustraši brez dvoma se ga tudi slon. In potlej se bodo menda še za konec naučili, kaj da se v čarovniški lonec. O šoli navdušeno zdaj govori mala čarovnica Lili Luli, da prej pač ni vedela, da se godi v šoli toliko krasnih reči. Zaljubljena Lili Luli. Mala čarovnica Lili Luli nekam zamišljena danes se zdi. Guba si čelo, praska si nos, že cel dan žveči kruha svoj kos. Da bojda ni lačna, hočem svoj mir. Res je drugačna, kot jezen vampir. Ure in ure v sobi preždi, si češe lase, za nohte skrbi. Metlo pobarvala si je na roza, klobuk obrnila, da zgleda kot groza. Kaj se dogaja z Lili Luli? Sprašuje se sama, sprašujejo vsi. Morda pa odgovor povedal nam bi mali čarovnik iz druge klopi. Nočna dogodivščina. Danes čarovnici Lili Luli dan prav posebno dolg se ji zdi. Včeraj so namreč jim v šoli dejali, da bodo na nočno jih vožnjo peljali. Ker morajo vsi se prav dobro naučiti, kako se drevesom po noči izogniti. Kako se na dimniku tiho pristane, kako se zapelje v oblake neznane. In zdaj vsa na trnih je Lili Luli, da bi pokazala, kako se leti. Velikokrat namreč v poletnih nočeh, ko slišala drugih čarovnic je smeh, se z metlo na zvezdno nebo je podala in z njimi je ure in ure plesala. Obisk. Nocoj na obisk
bode prišla strašna, zelo glasna Čiribura. Baje se je vsakdo grozljivo boji in nihče ne upa ji pogledati v oči, ker mimogrede se lahko ti zgodi, da iz nosa, ušes ti repa štrli, ali pa v žepu našel boš žabo, morda kar za hec te da zmajem za vabo. Ko končno pojavi se, v sobi stoji, jo gleda začudeno Lili Luli. To njena je teta, prijazna gospa, ki rada na metli jo kam popelja. Naskrivaj pred kosilom bombončeki da in ni neka grozna Čiribura. Čarovniška tržnica. Sveži kremplji, zvezdni prah, nove metle, smrtni dah. Ne ve, kam obrnit se Lili Luli, krasno na tržnici vse se ji zdi. Vse bi imela, vse bi kupila, v torbo že 1000 stvari je stlačila. Bombonov iz pajkov ima celo vrečo, glavnik tak, ki znate počesati na prečo. In čisto na dnu 2 čudni zelišči, kačjega strupa pa kar 2 prgišči. Sedaj ima končno vse tiste stvari, s katerimi juho v kolač spremeni. Lili Luli je žalostna. Ko se nad grmi je podila in kuštrala cvetoče veje, jo čudna slutnja je zmotila, ko je prišla do žive meje. Za njo tam črna kepica, vsa kuštrava in hudo lačna, je mjavkala in pihala in sploh bila drugačna. Njen rep je bil neznansko dolg in brki prav navzgor zaviti, a njene očke so povedale, da dolgo tam že mora biti. Ubogo malo bitjece si k prsim je privila in v srčku svojem žalostnem se v hipu odločila. Ta mali muc bo čisto moj in jaz ga bom hranila, kožušček mu krtačila, po noči tolažila. Mrnjav. Zjutraj čarovnico Lili Luli čuden prečuden hrup prebudi. Od groze še vedno zatiska oči in male ročice stiska v pesti. Nekje pri ušesu ji nekaj mrmra in prav tam pod nosom jo nekaj žgečka. In končno ojunači se Lili Luli, široko odpre svoje rjave oči, da vidi, kdo spati ji več ne da, kdo čudno mrmrati tako glasno zna. Zagleda kožušček in brke zavite, šapice male, v njih kremplje skrite. To je njen muc, njen črni mrnjav, ki včeraj utrujen pri njej je zaspal. Lili Luli ne sme na čarovniški shod. Vsako leto se dobijo čarovnice od tu in tam in na shodu zagrešijo tudi kakšno coprnijo. Prav nocoj so se zmenile, koliko streh bodo odkrile, dvorišč koliko razmetale, otrokom grdih sanj pregnale. In ko so vse to določile, na poja kupico so spile, na metlah se na nebo podale, čarovni ples so zaplesale. In prav nobena ni opazila, da se je ena v krošnjo skrila, vedoč, da mnogo je premala, da bi čarovni ples že znala. Cel večer si je govorila, tolažila spet in spet, da saj bo kmalu odrasla že čez dobrih 200 let. Lili Luli gre na počitnice. Mala čarovnica Lili Luli strašno počitnic se že veseli, saj njena teta Čiribura živi na otoku prav sredi morja. In prav tja veselo zdaj z metlo leti mala čarovnica Lili Luli. Malo zanašajo sem, malo tja, a ne zato, ker leteti ne zna. Kaj vse stlačila si je v torbo, uganiti nikoli nihče ne bi znal. In čisto na vrhu sedi, kraljuje, njen novi mucek, črni mrnjav. Morda na otoku rabila bo trobljo, da zmaja pregnala bo iz votline. Morda bo rabila hrastovo skorjo, si skuhala čaj, da glavobol mine.
Pa svojo blazino je tudi vzela in roza odejo, da jo bo grela. Čarovniško palico v torbo je skrila, v stekleničko parfuma nalila, ker nikdar ne veš, morda pride prav, če se pojavi čarovnik kak zav. Opravičilo. Mala čarovnica Lili Luli neznansko uživa počitniške dni. Skače v vodo, lovi se z delfini, danes pa bisere išče v plitvini. Niza jih skrbno na pajkove niti, za verižico teti, ki jo je skoraj poriti. Včasih se namreč Lili Luli čudna ideja v glavi rodi, kot včeraj, na primer, ko je odšla žgečkati starega morskega psa. Lili Luli nori po gozdu. Mala čarovnica Lili Luli po gozdu na metli kot nora drvi, da listje za njo se vrtinči kot veter, pred hrastom ustavi se le centimeter. In potlej sprašuje se Lili Luli, kam vendar odšli so, kje so vsi. Se končno ustavi in sede na vejo, metlo položi si čez noge in pri sebi razmišlja, takole noreti po gozdu na metli se najbrž ne sme. Eni v strahu so se poskrili, drugi v jezi se prebudili. In hudo zardi Lili Luli, ko na ramo ji zaspan netopir prileti. Oprosti, prijatelj, se opraviči in v trebuhu jo čudno, prečudno črviči. In ko je potem tako tiho sedela, mimo je krasna žavna zletela. In medo rjav je prihlačal, na nosu je njenem metuljček pristal. Zganjati hrupa v gozdu ne smeš, Lili Luli, to zdaj pač veš. Reče pri sebi si in proti domu po prstih in z metlo v roki odpravi se peš. Lili Luli odkrije podstrešje. Mala čarovnica Lili Luli vsa zdolgočasena v krošnji sedi. Gleda oblake, glasno vzdihuje, ničesar početi je resnično najhuje. Naenkrat pa dih ji v prsih zastane, vsa nasršena hitro vstane. Ko njen se pogled na oknu ustavi, ki ni ga v spominu, v njeni glavi. Tiho, previdno skozenj zleti in znajde se v svetu, ki kot da ga ni. Polno omar in nešteto predalov, koliko knjig na policah leži, pa metel, klobukov in čudnih zelišč izpod črnega stropa na glavo visi. Potem jo zagleda. Joj, kakšna knjiga! Ogromna in črna, v zlato okovana. A glej si ga čudo, ko seže po njej, v trenutku postane neskončno zaspana. Zazibljajo v sanje čudežna moč in kar naenkrat ne more več proč. Potem pa jo k sreči nekdo prebudi. Mami pokličejo: Lili Luli, le kaj na podstrešju si sama iskala? Tam so prehude čarovne reči in ti si še zanje čisto premala. A že je prepozno za Lili Luli, saj moč je čarovna v očkah prižgala ogenj, ki strašno zvedavo gori. Lili Luli sklene prijateljstvo. Mali čarovnici Lili Luli v šoli že dolgo vse super se zdi. Saj ne, da bi kdaj se česa res bala, a sprva še vsega pač res ni poznala. Sedaj pa kopico urokov že zna in čaranje lahko je kot 2x2. Še najbolj pa krasno se ji godi, ko v parih kuhajo čudne zeli. Pri delu pomaga Lili Luli, prav tisti čarovnik iz druge klopi. In sploh ni napačen, le malo drugačen, na rami podganček mu veno mrždi. In ko ga vprašala je Lili Luli, zakaj ne odčara ga, stran spodi, si kupil zavedno je njeno srce, rekoč, da to vendar vsakdo že ve. Podganček ima moj rjave oči, takšne, kot ti imaš, Lili Luli. Pa smo še eno prebrali čisto do konca.
S čarovnico Malo bomo v mislih danes zaspali, na njeni metli se sanjam naproti podali. Od mene le še en močan objem, poljubček in lahko noč.